Lepo pozdravljeni v petkovi Plusi kroniki. Stroške toplotne energije se iz sezono v sezono povečujejo, kar vse vpliva na stroške toplotne energije, kako se obračunavajo in kakšne novosti pripravljajo javne službe Ptuj v tej ogrevalni sezoni, vas seznanjamo v naslednjem prispevku. Na Volkmerjevi cesti na Ptuju je kotlovnica javni služb Ptuj, katero so pričeli obnavljati in dograjevati lanskega aprila. Investicija obnove, namestitev novega kotla na lesno biomaso in ostale pripadajoče opreme v objekt je stala 3,8 milijona evrov brez davka na dodano vrednost. Od prenove kotlovnice naprej se od meseca januarja letošnjega leta toplotna energija proizvaja večinoma na lesno biomaso in nekaj na zemeljski plin. To pomeni v prvi vrsti seveda neko modernizacijo kotlovnice, ki je bila tega nujno potrebna. Ne? Na eni strani zadostimo nekim zakonskim potrebam, saj nas v to sili zakonodaja. Na drugi strani pa seveda lesna biomasa je neki cenejši energent in pa seveda obnovljivi vir energije. Ne? To zapač tako za nas, kot tudi za odjemalce, pomeni, se pravi neko cenejšo, tudi ogrevanje, ne nazadnje, to se bo tudi pokazalo v prihodnje. Pot do toplega radiatorja je dolga. Najprej se cela zgodba začne, se pravi v gozdu, ne, se pravi potem, ko se lesni sekanci iz lesa pol naredijo, se pripeljajo na lokacijo kotlovnice. Tukaj za mano je zalogovnik, ki sprejme približno 350 kubičnih metrov nasipne višine lesnih sekancev. Potem ti sekanci bistvo preko transportnega traka potujejo do kotla, kjer zgorijo, potem pa izpušni plini, se pravi produkt gorenja, gre najprej v ciklonski filter, ki izloči prašne delce in potem še v elektrostatični filter, ki še bolj izloči prašne delce bolj fine in potem v dimnik. To je na nek način, bom rekel, v grobem povedano hitra proizvodnja toplotne energije v lesno-biomasni kotlovnici. Zdaj, iz lesne biomase lahko proizvedemo pasovno energijo, se pravi, ta lesno-biomasni kotl pasovno energijo proizvede, medtem ko pa moramo v hladnejših mesecih še vedno tiste viške proizvesti z plinom, se pravi cirka 70:30 je razmerje, 70% biomase, 30% plina. Tako se nekako predvideva, je pa seveda od intenzitete zime odvisno, kakšno bo to razmerje. Trenutno so v ptujski kotlovnici trije kotli, od tega en novi na lesno biomaso, na sekance in dva staro na zemljski plin, s katerimi proizvajajo toplotno energijo. Prvi kotel, ki proizvede največ energije, je lesno biomasni kotel, drugi je potem v topli pripravljenosti za pokrivanje vršnih potreb energije, tretji kotel pa je v bistvu v hladni rezervi, se pravi, če pride defekta na prvih dveh kotlih, lahko energijo zagotovimo iz tretjega plinskega kotla. Javne službe Ptuj s toplotno energijo na Ptuju oskrbujejo približno 2200 odjemalcev. Pred dnevi je bilo izdano gradbeno dovoljenje za izvedbo hitre ceste med Markovci in Gorišnico, ki je del 16-kilometrske hitre ceste Gorišnica-Ormož. Del nujne povezave se torej začenja. Po pravnomočnosti dovoljenja na Darso napovedujejo zaključek izbora izvajalca gradbenih del za hitro cesto od Gorišnice do Ormoža. Kaj ta poteza pomeni za Ptuj, ki nujno potrebuje povezavo Hajdina-Markovci, županja odgovarja. Ja, jaz upam, da to pomeni, da bojo zdaj pospešeni postopki tudi od Markovc do Ptuja, ker če smo prej poslušali bivšega ministra, da je nesmotrno začenjati gradnjo na enem odseku, če imamo še pri drugem odseku ovire, potem če jemljamo naš zadnji krak kot tretji odsek te obvoznice, ki mora biti neka zaključena celota, potem pričakujem, da se bo tudi zdaj ta tretji odsek pospešeno analiziral. Vemo, da smo zdaj v tem trenutku v neki študiji variant. Varianta je bolj ali manj izbrana, zdaj samo te študije morajo potrditi, ali je dejansko izvedljiva. Tako da kolikor, to so več različnih študij od hidrološke, arheoloških, tako da to nas seveda malo skrbi, zato ker vemo, da se vsak izvajalec tukaj vzame ogromno časa, ampak jaz upam, da bomo tudi zdaj za nekim določenim pritiskom, ker je zdaj stvar tako daleč, dosegli to, da bodo tudi malo resneje in hitreje pristopili k izvedbi te študije izvedljivosti in potem tudi k sami izvedbi obvoznice. Po nekaterih izračunih bi naj hitro cesto dobili do konca tega desetletja. Ali to pomeni sočasno vključitev obvoznice za Ptuj?
Jaz mislim, da je. Jaz mislim, če računamo, da do konca tega desetletja še 6 let, v tem mislim, da trasa, analiza in vse bi lahko bile narete v nekem normalnem, ne vem, mogoče sem preoptimistična, ampak rečemo 3 do 4 letih, potem pa tudi bi ta izvedba lahko se takoj nadaljevala, ko se tista zaključi. Vsekakor pa se že danes zavedamo, da bo ogromen problem in izziv, kam bo ves ta promet usmerjen v času gradnje. Zato smo mi že večkrat naslovili tudi pobudo na ministrstvo naj izgradi obvozno cesto, ki bo preusmerjala tovorni promet preko nove navezave na Puhovo in potem na Puhov most, da se izogne Ormoški cesti. Zaenkrat, vsaj takrat, ko smo bili na sestanku, so bili odzivi pozitivni, žal pa se od takrat ni bistveno nič premaknilo. Tako da bomo spet preverili, kaj zdaj to pomeni, ker zdaj, če je gradbeno dovoljenje, potem pomeni, da je tudi izvedba bliže in da so ti naše bojazni in strahovi, ki smo jih izrazili, seveda lahko postanejo realnost. Arheološki oddelek Ukrajinskega muzeja Ptuj-Ormož ima že dalj časa težave s prostori, v katerih delujejo. Del stavbe na Muzejskem trgu 2 je namreč zaradi dotrajanosti zaprt. Skupaj z mestno občino Ptuj so sedaj našli začasno rešitev. Rešitev so sicer iskali za 6 zaposlenih na arheološkem oddelku, ki se sedaj selijo v nove delovne prostore na Osojnikovo cesto 3. Da, drži, torej stavba na Muzejskem trgu 2 je stara, je dotrajena. Določene dele objekta smo morali zapreti že v lanskem letu zaradi vlage, zaradi plesne in podobnega. Torej v tem trenutku potekajo aktivnosti za preselitev na novo lokacijo na Osojnikovi 3. Gre pa v prvi vrsti za reševanje oziroma urejanje delovnih prostorov, se pravi primernih in varnih delovnih prostorov. S tem seveda se ne rešuje depojska in razstavna problematika. Del stavbe na Muzejskem trgu 2 pa še vedno ostaja v funkciji. V objektu na Muzejskem trgu 2 ostajajo depoji, depojski prostori in tudi ta stavba se bo morala tudi nadalje primerno vzdrževati, ogrevati, čistiti in tako naprej. Saj vsi depoji, kot rečeno, lapidarijam in drobno gradivo ostajajo v tem objektu. Najemnina za okrog 100 kvadratnih metrov velike prostore bo znašala okrog 600 evrov mesečno. Tu smo se dogovorili za mestno občino Ptuj, da predvame stroške najemnine, same obratovalne stroške, kar zadeva nove prostore na Osojnikovi, pa bomo pokrivali oziroma financirali same. Starejših voznikov prometa je vedno več. Ker se prometna pravila in način vožnje nenehno spreminjajo, so zato na Ptuju izvedli posebno usposabljanje starejših voznikov motornih vozil. V organizaciji Združenja šoferjev in avtomehanikov Ptuj in soorganizaciji Sveta za preventivo in vzgojo v cestnem prometu mestne občine Ptuj, šole vožnje prednost in društva upokojencev Turniče so izvedli usposabljanje starejših voznikov motornih vozil. Tega se je udeležilo kar 47 starejših voznikov. To pomeni eno stvar, da si ljudje se zavedajo, da je promet živa stvar, ki je treba tudi obnavljati, predvsem prometne predpise. Kaj šele, da imaš možnost se poizkusiti v vožnji z učiteljem vožnje, ki ti lahko da neposredne oziroma neposredne napotke za varno vožnjo. Za udeležence je najprej Janez Strelec na sedežu z ŠAM predstavil teorijo cestno-prometnih predpisov. Na teoretičnem delu smo poskušali obdelati čim več, bom rekel, snovi, ki se tičejo vožnje vozil, torej cestno-prometnih predpisov. Šli smo pa čisto od začetka, od osnovnih izrazov v prometu, potem varnostna razdalja, pot ustavljanja, dotaknili smo se tudi kolesarjev, kako se ravnajo v prometu, potem smo obnovili malo prometne znake, pravila v križiščih, pravila vožnje v križiščih, krožišča in na koncu še vožnje po avtocesti. Drugi praktičen del je zajemal vožnjo z inštruktori šole vožnje prednost. No, prvo moram reči eno stvar in sicer šola vožnje prednost nam gre tukaj zelo nasproti. Zdaj že vsako leto delamo ta projekt, torej za starejše voznike motornih vozil, kjer se organizirajo tako, da nimajo takrat vožnje, da nimajo izpitni vožen in pridejo z vsemi svojimi razpoložljivimi vozili sem in so tukaj na razpolago, se pravi starejšim voznikom, da se z njimi popeljajo
da jih torej v samem dejanskem stanju prometa, se pravi opozarjajo na pomanjkljivosti, jih torej tudi podučijo, kako je treba pravilno voziti. Drugač pa podarek je, tako kot sem rekel, že na tem, da ostanejo starejši ljudje čim dalj časa mobilni, da so s tem tudi neodvisni od drugih. In pa na samem tem oziroma praktičnem delu na vožnji dobijo torej tudi potrditev, ali delajo pravilno, ali pač imajo še kakšne pomanjkljivosti, ali karkoli posebej zanima, dobijo takoj odgovor iz prve roke. Po izvedbi dogodka organizatorji pričakujejo večjo varnost starejših voznikov motornih vozil in s tem tudi vseh drugih udeležencev v prometu. Udeleženci so na tokratnem usposabljanju brezplačno pridobili dodatna znanja in praktične izkušnje za udeležbo v prometu. Ste se kdaj vprašali, kako je živeti v našem mestu, če imaš kakršnokoli telesno okvaro? Že pred časom smo predstavili Polonco Perger, ki se je kljub slepoti odpravila na svojo poslovno pot z masažnim studijem. Okolje jo sprejema, še vedno pa so težave. Društvo slepih in slabovidnih na Ptuju šteje kar okrog 200 članov, ki so strani družbe velikokrat spregledani. Se je pa vsaj mestna občina Ptuj potrudila, da je njihovo življenje v našem okolju zaradi prilagoditev lažje. Ja, zdaj v bistvu v zadnjem času so kar določene taktilne oznake so zdaj po novejšem, kar je pač mesto Ptuj občina pomeri invalidov, pač neke stvari morajo, na vseh področjih pa seveda ni čist, ne vem, pač največ težav se doskrat zgodi pri zdravniku, kar je pač meni zelo moteče, da v bistvu zdravnik neke stvari namesto da bi rekel meni, pač reče asistentki, ne, se, če ona z mano, pač on lahko meni reče, ne vem, to pa to, ne, to so stvari take, ki so pač meni zelo moteče, recimo, ne, potem, ne vem, ne, po kakih uradih, nekaj si pač, ne, to, ampak v bistvu pa tudi obvažam razliko, da tam, ko me ljudje poznajo, se drugače pač obnašajo, ker točno vejo, ne, dostkrat pa mogoče to, da ne vejo, ne. Zato, ne, ker točno obažim ali pri kakem zdravniku, ali po trgovinah, ali bilo kje, ko me poznajo, sploh ni problem, tudi znajo pristopiti, mi pokažejo to, lahko potipati, ono, ne. Tam, ko pa ne, pa pač tako mogoče malo strahom, ali kak bi rekla. Velikokrat je torej življenje slepih in slabovidnih odvisno tudi od našega dojemanja njihove invalidnosti. Sami pa poskušajo živeti čim bolj normalno življenje, ter početi tisto, kar počnemo tudi mi. Jaz aktivno pač na večjih področjih, da se udeležijem določenih aktivnosti v mesti, ne vem, da grem v gledališče, da ne vem, pa kakve dogodke, take stvari, zar ne, kako pa za samo okolje, jaz mislim, da je no, dobro, glede na to, da pač sem še delovno aktivno, da se pač trudim, ne, pač mislim, da ja, no, vem. V Mladinskem kulturnem centru v Stari steklarski delavnici na Ptuju se je od otvoritve naprej odvilo že kar nekaj kulturnih dogodkov. Pred časom se je odvil tudi prvi literarni večer. Pod vodstvom doktorja Davida Bedrača, ki vodi literarni klub Nataše Petrovič, se člani dobivajo praviloma enkrat na mesec. Ta srečanja so v osnovi razdeljena na tri dele. Se pravi, zmeraj preberemo, kaj je nastalo od zadnjega srečanja, potem jaz zmeraj pripravim kakšno temo in potem v zadnjem delu imamo tudi kakšno kreativno, praktično pisanje. Včasih pa takole poučiteljsko dobijo moji udeleženci tudi kakšno domačo nalogo. Moram reči, da so zelo pridni. Koliko jih je? Trenutno je aktivnih med 10 in 15 članov, včasih se nam pridruži še kak nov, včasih kakšen tudi ne vzdrži dolgo, pa se nam spet po kakem času javi v vsej tej zgodovini 19-letnim, pa je, si upam reči, ta številka že tam okoli 50, 60 ali celo več. Člani kluba so prebirali svojo poezijo in prozo, medtem ko je občinstvo iskalo pravi naslov za literarni večer. Tega so malo hudomušno poimenovali Pomagajte nam najti naslov. Vsako leto najti neki dovolj izviren naslov niti ni tako zelo preprosto. Leto smo imeli veliko idej, veliko različnih naslovov, ampak na koncu nas noben nekako ni prevzel in smo dobili idejo, da bi pa morda o tem povprašali publiko. Zato smo dali naslov Pomagajte nam najti naslov in moram reči, da se je stvar res imenitno končala, ker so v publiki dali res dobre ideje. Na literarnem večeru so se občinstvu v Mladinskem kulturnem centru Stara steklarska predstavili Matilda Simonič, Irina Kočevar, Katja Zadrovc, Cecilija Bernjak, Sandro Čeh,
Mojca Galič in Karmen Pulko. Najprej treba poudariti, da to niso vsi člani, nekateri niso tukaj bodi si zaradi bolezni, kakih drugih zadržkov, imamo celo dva člana, ki sta trenutno v tujini in tako dalje. Tako da sedem se jih je pač udeležilo, mislim pa, da je bilo to eno pravo bogatstvo besed. Videlo se je, da imamo tako pesnike kot prozaiste, tudi tematsko zelo raznolike. Stvar je bila taka, da smo se pred tem seveda dogovorili iz nekega širšega nabora, člani vedno meni pokažejo in potem nekako skupaj naredimo en nabor, da ima vse skupaj neko rdečo nit in da se potem poveže v eno smiselno celoto. V obdobju pred Martinovim klub tujskih študentov vsako leto izvede festival Vino ni voda. Kratek pogled na letošnji festival sledi v naslednji novici. Vino ni voda je največji in najstarejši študentski festival vina v Sloveniji, ki ga vsako leto organizira klub tujskih študentov. Festival je potekal od 13. do 28. oktobra. Letos je bilo v vseh treh vikendih izvedbe skupaj okoli 800 obiskovalcev. Za te so pripravili različne degustacije in na njih so se letos predstavili različni vinari in vinogradniki iz celotne Slovenije. Ti so promovirali svoja vina, hkrati pa so mlade in starejše obiskovalce nagovarjali kulturnemu pitju vina. V celovitem programu 22. festivala so ob degustacijah med drugim pripravili še delavnico Wine and Paint, dobrodelno licitacijo in kulturni glasbeni program. Z izvedbo festivala Vino ni voda so v klubu ptujskih študentov bili zelo zadovoljni, prav tako pa tudi z vsemi degustacijami letošnjega festivala. Zaključili smo tokratno kroniko. Do prihodnega tedna. Nasvidenje.